The more you approve of your own decisions in life, the less you feel the need to have them approved by others. Evo, dobrodošli nazaj, še en kolesarski čvek, danes je z mano zopet Petra. Takoj na začetku vas moram upozoriti, da vas vsaj 70%, ki tole gleda, še ni subscribanih, ne stisnete lajka ali pa dislajka, tako da vas lepo prosim, če se naročite na kanal, nam ful pomaga, vas pa nič ekstra ne obremenjuje, tako da hvala naprej vsem, ki se boste, pa ki boste stisnili lajka pa dislike. Dislike zato, če vam niso všeč, pač bo vedela, da vam naslednjič kaj namaskirana, pa mogoče vam bolj. Se ti se kar zboljšuješ. Lej, kako lepo sediš. Ja, se to si sem hotel dati nogo gor, pa zgleda. Povedati moram še, da prodajamo, se pravi zdaj ta naša testna kolesa, narejenih imajo tam od 500 do 1000 kilometrov, moj ima mogoče kakšnih 100 kilometrov več. So na naši spletni strani, bo tudi link, povezava bo v opisu. Isto se prodajajo obroči, ki so na teh kolesih gor, tako da če koga zanima, kolesa so obroči, mislim, da so za okrog 1400. Mirsat je bil, no. Ja, za okrog 1400 evrov, z plašči vred in zračencem temi TPU. Pa Black Friday popusti so zdaj, tako da majice do 60% znižane, kolesarske hlače 50 off. Jesensko-spomladanska kolekcija je tudi do 30%, ok, mogoče kakšen procent več. Tako da ja, tisti, ki iščete pa nove obroče, so pa zdajle Princeton in mislim, da jih nikjer na svetu ni toliko pocen, kakor jih imamo trenutno pri nas. Čaka se pa približno za obroče 4 do 6 tednov. Tako da to je to. A gre začeti? Današnja agenda Ja, no. bova šla čez Tour de France, kaj je vredno ogleda. Pol bova šla pa v bistvu čez treninge, to, kar tisti, ki ste gledali zadnje 2 dela, kako si bom jaz pač splaniral za naslednjo sezono, bom zdaj v bistvu Petra vprašal, kako je imela ona, zdaj pa kako ona v bistvu v tem trenutku že trenira oziroma se pripravlja za naslednjo sezono. Tako da to je to, pol na koncu imam pa še eno vprašanje glede letošnjega tura za Petro, ampak to pa čist na koncu, ker sem zdaj rekel, da je eno vprašanje na koncu za Noa, ne, izključno, tako da evo, to je to. Kva, greva najprej glede na Tour de France, na koncu greva najprej na trening. No, prav. Se pravi, jaz sem, a si gledala mogoče zadnja data, da videla? Ne, če ti povem po prvi vid, nisem. Še te, ki misliš, da te podpirajo, te ne. Ja, nisem že res, zdajle sem pa tele dni Pa imela to človek, ki nima nič zadela. Okay. Bom si danes naštimala med šihtom, popoldne tamle na glas bom dala, lepo na šank gor postavila in te bom poslušala. To je to, brez strank boš takoj. No bom, sej, takih ni nobenega popoldne, tako da. Ok, se pravi, jaz sem si v bistvu zastavil neke cilje, pa mogoče v prvem videu smo šli čez, kaj se načeloma dobro, da se tudi ne dela, se pravi, kakšno prekomerno pitje alkohola, dobro je, da se zastavi že neke časovne cilje zdaj v tem pač obdobju, ne, ker če rečemo, če po zim nimaš časa trenirati 14 ur, pol po vsej verjetnosti v unmu spomladanskem času boš imel še manj, sploh tisti, ki imajo familijo itd., hočejo se še malo z njimi biti zunija, ne. In sem rekel pač določene te parametre, šel sem tudi čez to, da pač če treniraš orang, nujno rabaš powermeter, brez powermetra vsaj jaz si ne predstavljam nekih orang treningov, pa da se mogoče ta prvi test nujno naredi, vsaj jaz bi ga pač s fanti v Human Performance Centru. Ja, da je narejen profesionalen tako, pod nadzorom. Da veš, iz kje štartaš, da je tisti, ki mogoče ne sledijo dobro, kako bi rekel, ampak mislijo, da so bolj pametni kakor v Human Performance Centru, za tiste je mogoče boljš, da naredijo ta test in pol sami naprej urejajo treninge. Tisti, ki so pa pripravljeni poslušati, pa ki zaupajo, ne, je pa dobro, pa če se z njimi zmenijo, ker mislim, da pride, če so pri nas naročeni, da okrog 70 evrov na mesec je treba plačevati za to, da ti fantje pač vodijo vse. Ja. In to overall je
za moje pojme kar orang ugodno. Jaz bi tako sicer svetovala, da se res naredi test pod njihovim nadzorom, pa tudi tisti, ki so mogoče še dobro, res, če res poznajo treninge, kako naj bi res izgledalo, ok, lahko sam treniraš, ampak če pa nisi nikoli, če sam si nekaj si prebral, tako kot sem tudi jaz prej marsikaj vedela, pa marsikaj v teoriji vedela, ampak praksa je nekaj drugega, bi pa vsaj za 3 mesece svetovala, ker 3 meseci se mi zdijo, tudi jaz pri sebi sem v 3 mesecih zelo spoznala samo sebe, pa svoj telo, pa kaj zmorem, pa kaj ne zmorem, pa kaj je fora sploh vseh teh treningov, pa da si res videl napredek, predvsem te cone 2, ki skozi jaz poudarjam glih zaradi tega, ker je to je ena taka stvar, ki jaz vem, da je nekdo, ki kolesarži 10 let ali pa 15 ali pa mersat, še zdaj se ne more. On se prav, da se zelo se je že navadil z mano voziti v teh nizkih conah, ampak še vedno mu ne gre. Glih zdajle sva se vozila ta vikend tam po Krasu, pa sva rekla, se neka easy mava. Mislim, mava pač cono 2, to je easy, ni easy, kukorkoli. Ampak on, če bi šel na Ferango, je bilo to že sva bila že midva, jaz za njemu, za veterju sem bila jaz že čez svoje limite. Tako da je to res ena taka stvar, ki te jo oni navadijo. Pol pa mogoče, da greš, preklopiš lahko tudi na sama. Sej plačujemo vse živo, če tako gledaš danes, pa greš frizerju, pa je pranje avtomobila, pa je take stvari, ki mogoče jo lahko enkrat na mesec manj narediš ali pa malo drugače, pa prošparaš, pa greš za tisti trening, recimo. Tako da ni to spet taka stvar. Klej še to, ko si omenila na Krasu, ta blok je danes tudi v bistvu kratek opis trase s slikami GPX. Tiste pa z Gorcem, tiste je bilo drug dan. Sva šla 2 dni, veš. Ja. No. En dan cesta, en dan Gorc, ta je pa z Gorcem. Ta od gorske trase je pasanska trasa. Proof Cyclingu zdajle gor. Zelo lepo zgleda, pod blogi boste najdeli zadnja objava, more biti, tako da če koga zanima, si gre lahko gor pogledat. Kar se tiče treningov, veš, kaj me najbolj zanima, ne? Jaz v moji glavi je vse pač tako zelo simpel, dokler si ne zakompliciramo sami. A si ti ugotovila, da so treningi mogoče, jaz, ki sem malo poslušal, pač kako so ti izpisali, a se ti zdi, da je mogoče malo bolj zakompliciran, kakor si imela ti na začetku idejo, oziroma je več različnih treningov, ali so pač zelo simpel? Ne, jaz se pravim, zdaj sem tu že od februarja treniram, in sem zdaj že v bistvu pogruntala, da je neko zaporedje, sosledje teh treningov. Od začetka mi ni bilo nič jasen. Od začetka mi je bilo meni to vse tako res kar neki. Od začetka mi je bilo, zdaj sem pa dojela in zdaj mi je v bistvu, zdaj mi je ratal simpel, ne? Ni pa simpel. In so neke logične zadeve. Recimo, ne vem, jaz imam VO2 max trening, če gledam povprečno to enkrat na 14 dni. Ni to zdaj vsak dan, ni to en teden vsak dan, ker mi je nekdo rekel, da je nekje najdu trening, ne vem kje, na enu ali na Ruviju ali Zwiftu za višanje VO2 maxa in je en teden delal trening samo za VO2 max. To mi je jaz to ne zmorem. Jaz ne morem delati vsak dan VO2 max treninga, ker to so treningi, ki greš ti vedno čez limite, čez FTP, 120, 140, 150% čez. In je to nemogoče delati vsak dan. In tudi zato so pač te platforme, glih, ki so zdaj, ali Zwift, ali pa tudi Ruvi, pa ne vem, kjer še ostali, ponujajo neke treninge, so mi te treningi nerealni. Kaj so te treningi? Mislim, lahko bi ti delal, ampak moš vedeti, da ga ne delaš vsak dan VO2 max trening, da s tem ne boš ti zboljšal nič, prej se boš uničil. In to so stvari, ki jih ne veš in ljudje delajo na pamet marsikaj. Zato je fajn, da imaš praven te 3 vsaj mesece, nekako dojamaš, kaj sploh je. Potem imaš trening za višanje laktatnega praga 1, trening za višanje laktatnega praga 2. Če ne veš, kje so te tvoji pragovi, pa kako delati za zvišati, pol ti nič ne pomaga. Kolikrat na teden imaš pa lahkotno vožnjo, kolikrat imaš pa dejansko trening? Ja, jaz sem tudi to videla, da imam trening, v bistvu imam en teden 6 dni, en teden 5 dni, se pravi, en teden imam en dan frej, en teden imam 2 dni frej. Tako mi pač to sem zdaj pač videla. Frej, da ne greš na kolo. Frej, da nimam kolesa, tako. In se pravi, ta teden, ko imam 6 dni kolesa, je od tega bilo ponavadi tako, da je bilo 3 dni
recimo cone 2, cone 2, kar v vse treninge upeta. Recimo so bili 3 recovery, ker to je že spet še malo nižje, a ne. Potem sem imela to rundo, sreda, kjer je bila tudi nekako, sem imela, vedel je, da je v sredah runda, ampak mi je sam določil, ali imam rundo na rundi all-out varianto, se pravi, da grem do daske na klanc 2-3, tam tiste hupsarje, ali se pelem samo v nekem tem udobnem še pulzu. A ne? To je bila edina stvar. No, zdaj, če sem imela tukaj bolj neudobno napisan, potem sem imela še 2 treninga. Ponovadi sem imela takrat, ko sem VO2 max trening tisti teden, pa je bila zato rundi manj, pa je bilo pa naslednji teden sem šla lahko na rundi v limit, pa sem imela 2 treninga za laktatni prak 1 recimo. Tako da prav te treningi, ki so malo težji, sta bila mogoče 2. 3 je max. Ne? Trening, da si res... Ostalo je bilo pa recovery varianta, recovery je velik, to se lahko voziš vsak dan. Pa lušten rata, res rata lušten. S časom rata lušten. Odzuni, zdaj to ne vem, kako mi bo, ker zdaj sem imela malo še drugač v tej pauzi, ker niti ni bila toliko pauza, ker sem mislila, da bo, ampak sem imela malo drugač, zdaj ne vem, kako bom te recovery delala na trenažerju, ker to mi pa še, ne vem. Pač gledam nadaljevanko vmes, ker drugače ne bo šlo. Ja, se to. Jaz, ko se spomnim, ko sem treniral, meni je bilo najbolj užitek se sam pelatit, pa skozi sem gledal, da nimam preveč vatov, sem se furil coni 1, kdaj cona 2 in... Ja, in to je, dokler si odzuni na terenu, je to ful lušten, res lepo. Ne? Zdaj, kako pa se pravi na trenažerju, pa to po mojem malo teži. No. Ja, jaz sem se že odločil, da ne bom šel čist naš na trenažer. Ja, tako da, ko sem začel zunaj voziti, sem zunaj vozil in... Daj mi še povej, si predstavljaš, tako, ko si zdaj trenirala brez powermetra? Ne. Mislim, kaj je razlog? Jaz sicer zdaj, ko že spet, zdaj, ko toliko časa treniram, že tudi svoj puls poznam, že toliko, da lahko malo tudi na pulzu vidim, kje sem, ampak to je spet odvisno, ne? Če se ti imaš lahko slab dan, se malo slabš počutiš, še ne pomeni, da si ti s tem pulzom res v teh vatih, na katerih naj bi bil. Tako da pač jaz si ne predstavljam nobenega treninga. Ja, dobro, lahko bi nek recovery se vozil, pa bi rekel, sem na tistih 115 pulza, ne, ampak da boš pa delal trening z nekimi intervali, brez powermetra si ga pa ne predstavljam. Ja. Mislim, sam bolj me zanimalo tako, da bo tisti, ki se odločajo, zakaj powermeter, mogoče zakaj ne, mislim, kaj je razlog, da ne moreš brez powermetra? Ja, razlog je to, da enostavno, ker imaš ti napisan trening, v katerem piše, v kateri coni si, pri katerih vatih, ne, se pravi od do so to vati, včasih so tudi čisto točno fiks določeni vati, in če ti nimaš powermetra, ne moreš pač vedeti, kateri coni si, na katerem, mislim, jaz ne vem, enostavno ne moreš vedeti, kje si in kaj si. Samo, ker si te cone lahko določiš tudi s srčnim utripom. Se pravim, da jih lahko, če si jih boš pa določil na srčen, sam jaz se, zdaj ne vem, še vedno mislim, da se pravim, da ta srčni utrip je zelo relevantna stvar, ne. Da pa imaš powermeter, se pravim, če se odločiš za resen trening, da boš treniral, si jaz ne predstavljam brez powermetra, tudi recimo števc, zdaj smo Garmina, verjetno ima drugi podoben, ima eno noter že aplikacijo, ki je ta trener, prav kot trener določen, in ti tam noter imaš prav že tudi zeleno, pa v rdečih poljih kaže, a si znotraj tega, se pravi, treninga, ne? Se pravi, tisto, kar imaš predpisan ali ne, a ne, in te opozarja že vizualno in za zvoki lahko tudi, ne sem te zvoke izklopila, ker te preveč piskal pol, ampak in je v bistvu zelo pol vse skupaj podoben, kakor če si na teh trenažerjih z kakšnim ERG modem varianto, a ne, si že tukaj si zelo opozarjan, ne. Ne, si mogoče... Na puls pa nima on opozorila, ne, že števc recimo nima na puls opozorila, ne, ima na vate. Ne, bolj sem mislil, se pravi, kaj se meni zdi, se pravi, pri powermetru je tako, da takoj dobiš podatke, medtem ko srčen utrip te zavaja lahko tudi 20 sekund, ne, da ga ti lahko dvigneš na nivo. Ti lahko obračaš vate, ne vem, že takoj pritisneš, pa si na 400 vatih, medtem ko puls, da ga dvigneš, da prideš v cono, ne, traja dlje časa. Se pravi, powermeter je bolj instant, pa če bi se sam na puls delal, ne, je še tako, da pri pulzu ti takrat, ko si zmatran, pulza ne moreš dvigati.
In je pač Tako. ta težava, zakaj je power meter načeloma boljš, takrat, ko imaš pa oboje, je pa Je dober. pa najbolj idealen. Ja, pa hočem reči, da je dober, se pravi tisti, ki bojo mogoče sami trenirali, ki ne bojo imeli nekoga, da jim še pomaga, je pri pulzu se zelo dober videti takrat, ko vate veš, da bi jih mogel dvigant, pa jih ne moreš, puls imaš pa tam, ne vem, kaj da rečem, 80% od maksimuma in če ne moreš več vatov dvigant, pomeni, da si pač že mal, da si zloži kar orang zmatran in nekdaj dober si vzeti rajš. Tako. Pauze, Najbolj idealen je, da imaš oboje, ker srčni utrip je še vedno najbolj, se mi zdi, glih točno to pokazatelj te utrujenosti, ali pa v končni fazi ful dobre pripravljenosti, a ne, glih v primerjavi z vati, a ne, se pravi, če veš, kakšne vate moraš, pri katerih vatih kakšen puls dosega, točno lahko zelo hitro vidiš, v kakšni formi si, a ne. Brez tega pa mislim, da to težko, a ne. Daj mi še povej, to, kar je zdaj zelo zanimiv. Koliko se moraš pa kaj voziti zdaj v tem času do konca februarja? A si dala kolo čisto na stran, a boš bolj v hribe hodila, tek na smučeh, ali si na kolesu še zmer 5-krat na teden? V bistvu sem imela zdaj 2 tedna vmes te cross treninge, kakor jim pravijo. To ne bi pomenil na terenu neki trening, se pravi, da nič ni bil predpisan, nobenih vatov, ničesar, nič in delaš od zunaj, to je le tek, gorsko kolo, hoja v hrib, karkoli. In sem imela še vedno trening v bistvu vsak dan, ne? Ker je bilo tudi to del treninga, se pravi, sem imela en teden sem bila res čist brez, frej, 0, so me pustili pri miru, nič, nobenega treninga, če kaj delam, ja, če ne, pač paziti na prehrano in to je bilo to en teden, jaz sem mislila tako, pač so rekli, pauza, se spočije, sem mislila, da to zdaj ful počitka, ne, in to je bilo vse. In zdaj v bistvu imam 14 dni že na tak način je bil trening in z drugim tednom se pa v bistvu že vračam nazaj kar na trenažer v glavnem, no, tako da kar orang na kolo, bodo še vedno ti cross treningi, ki sem si jih zaželela, oziroma nekje frej treningi vikend, ker zdaj si trenutno najlažji vikend zrihtam frej, tudi tako, da ne delam, a ne, in da imam res cel dan lahko, pol, da se nekaj počne ali hoditi v hrib ali karkoli. Zdaj, čim bo sneg, bo tek na smučeh, sam ta tek na smučeh bo, kakor sem jaz razumela, to kar del treninga v bistvu, a ne, se pravi, glih tako mi ga bojo lahko predpisali tukaj na puls, a ne, tako imam pas gor pa vse, tako da bo glih tako v bistvu to trening, ne. Mi gremo za, ne vem, recimo, sicer je to šele januarja, za 5 dni v Dobjako, teč na smučkah, bom pač tudi glih tako imela v bistvu teh 5 dni napisan trening, sam pač ne bo na kolesu. Ja, bolj sem mislil tako, koliko imaš zdaj v tem... Z drugim tednom naprej se vračam nazaj na polno. Ok, se pravi 5-krat na teden. To je bila pauza, so bili to. Ja. Fajn. Imam pa v bistvu res za drug let sem si že postavila ene par ciljev, da ne bom imela sam, ne vem, 2 maratona, ka pol, če mi kaj ne znese, sem preveč žalostna. Ok, no daj povej cilje. Ja, noč, v bistvu mislim, vse te, nekako imam namen vse te maratone, ki so taki malo bolj znani, na Hrvaškem pa v Sloveniji odpeljati. Štartati z istrskim maratonom. Da, istrski? Aprila. To je zame že malo prehmalo. Ja, tako da zato sem pa rekla, da začnem res takoj. Pa da vidim, kaj smo naredili čez to zimo. Ja, itak, da veš lahko. Tam se moraš kar pripraviti. Ta je težek maraton. Pa ja, pa sej. Ma kar nekaj višincev. Mislim, shujšati moram. Ja, se pravim, ta je kar, no, tako da, mislim, to in potem jasno naprej, so te po obali jih, no, dosti teh maratonov takrat v spomladi, se vseh ne bom šla, no, se to, ampak pa čim več, kar se bo dal, potem jasno Franjo, potem Letap, to sam bom drug let najverjetneje krajša različica, no, ne ta dolgo. Imam pa še vedno željo ta Zadar, ki ga letos ni šel skozi, ki je bil slab vreme, pa Pak Gran Fondo, to so pa pol v jeseni. Te maratoni, no, tako da nekako to, vse pri nas v Sloveniji v bistvu tega manjka, no, se moram, zdaj vidim, ko gledam pač te razporede, imamo ogromno teh vzponov, a ne, razno raznih, no, imam tudi na meni na Vršič. Cajt, kaj posebnega? Ja, ne bom povedala. Ne povedal? Ja, željo imam prijeti pač pod 50 minut, a ne. A ja, to boš.
Ja, no, ne, bomo videli. Si šla že kdaj na prvo, ki je bil vzpon Če na sem Vršič? še zmagala kategorijo enkrat. Koliko si imela cajt? 54 Jaz sem to si šla kdaj? let. Tam je bilo okoli korone, ker ni bilo neki veliki izbira. Zdaj, tako, ko si pripravljena pod 50 minut, tepna bo težko. Ja, bo težko, ne vem, no, bomo videli. No. Pa se bo zračunala, koliko vatov držiš in boš itak vedela do gor. Sej vzpon se da zelo lepo odpeljati, ne. Glik zaradi tega se da vzpone. Če sem jaz prišel v 46 minutah, pa ne pravim, da je to dobro, ne. Jaz sem pač taka, da si rajš postavim tak realen cilj, pa pol, če ga presežen sem ful, tako kar je to s Franjo, no. Sem imela, ne vem, cilj 10 minut pol presežen od cilja, kar sem si postavila, ampak mi je bilo tako, krne. Ja, pa tam je bilo še rezerve na letošnji Pa še je bilo rezerve. 10 minut fiks. Ja, toliko je bilo rezerve, sploh tam in že začetek in da, ja. Zato sem rekla, da ne še enkrat, no. Na začetku največ. Imam željo je še enkrat. Na začetku, če bi držala, če bi imela malo več moči, da bi držala uno prvo skupino. Pa niti ni bila moč, ker bi bil bolj strahno. Moram se pač navaditi. Zdaj že vidim, se že zdaj bolj upam. Moram se upati zraven noter. Se pravi, ne smeš nikoli past. Ja, nikoli. Tako da, ja. Okay, se pravi, zdajle, dokdaj, pa si se mogoče pogovarjala z njimi, dokdaj pa imaš zdaj ta prvi sklop treningov? To pa ne vem. Okay. Zdaj v bistvu se nekaj, da do februarja gremo naprej s treningi. Zdaj Blaž itak naredi te teste, a ne, že kar vmes ima InfoTP test in ta test utripa, ne, glavna 2 testa sta taka, ki ti pokažeta, na katerem nivoju si, že pač na trenažerju lahko narediš ga in se nekaj pol februarja mogoče, ko bo pa glih 1 leto, a ne, od vsega skupaj, da naredimo pa tam test v laboratoriju pri njih in da res na orang, pa tudi vse tele gube, da vse zmerimo še enkrat telesne, da vidimo, kje smo in da se primerja enoletna ta varianta, no. Jaz sem tudi plan, da se zmenim februarja. Tako da mislim, da do februarja bom jaz kar akcija, trening in gremo. Sicer ta veseli december je pri meni malo... Veseli? Ja, bom se potrudila, da bo malo manj vesel. Čekaj, okej, a moraš še kaj v bistvu temu... Škaj me najbolj zanima, a se je zdaj, ko si skoraj 1 let že dala čez, a so se ti te treningi skozi let, a si videla, da si kot v nekih ciklih treningov, pa da se dela nek pik, pa kako je mogoče prvi mesec, drugi mesec, tretji mesec trajal, da si prišla do tega pika, ali imaš v bistvu se ti konstantno spreminja, ne vem, na 14 dni, teda, tako da niti ne moreš tega. Tako sem jaz pač povedal v njih 2 videih, je bilo v bistvu tako, da delam za nek pik, ne. Se pravi, da imam cilj, se pravi Franja, takrat hočem pač biti najboljši in se tudi tako stopnjujejo intervali, zaradi tega te pač to sprašujem, a si ti ste zastavili že neke cilje, ali je bilo to tako, ja, jaz se hočem zboljšati za naslednjo sezono in pač so ti dali, da si bila če dalje boljša, ne. Ker ti si šla, a mi danes prav gospod povedal, me je klical že naša stranka, ki spremlja tudi naše videe in je rekel, da baja si šla 18 kg dol. Ja, v bistvu 17, ja. Oh, motherfucker, da grem jaz to dol, stari, jaz zravnam vse klance. Ja, čistih 17 kg sem šla v bistvu dol, ja. Tako da, ja. Mislim, tudi zdaj sem, kar se tiče kilaže, sem se ustavila, tako da se na te bal ne bom več, ker zdaj že sama, zdaj bi sam še, pač tam še kje ostali bomo dodelali, pa bojo to mišice ratale in tako da nočem več s kilažo dol, ker imam zdaj že tudi, če gledam res kilažo na svojo višino, imam že zelo nizko, a ne. Jaz sem zdaj 61 kg pa 1,76 m, tako da mislim, da je tukaj sem že res, zdaj lahko na glas govorim kile, veš. Zdaj vsi vejo, koliko sem jih imela prej, oh my god. Ne, zdaj moraš sam še določeno moč dodaš. Ja, tako, zdaj se dela na temu. Drugače pa, kar se tiče, se mi pa spremenili. Ja, jaz sem imela prve 3 mesece,
je bilo dejansko, ker pač sem bila res slabo pripravljena, takrat, ko smo naredili test in so bili moji prvi 3 meseci ogromen cone 2, ogromen, nobenega treninga, nobenih intervalov. Ko sem prvi želela intervale, sem tako končno, da sem čutila, da na po treningu, a ne. Ampak je pa res, da v tej coni 2, ne, sem jaz skušala nenormalno. To so letele kile dol, ful. Zato, ker takrat je bila tudi jasno prilagojena hrana, a ne. Pač z vsem prilagojen in takrat so mi kile najbolj šle dol, ne. V prvih 3 mesecih s to cono 2. V tej coni 2 res to je noro. In takrat je bilo to prve 3 mesece. Po 3 mesecih so se začeli pa eni taki skonstruirani, pač res sestavljeni treningi, kjer se vidi ta ponavljanje, a ne. In so zdaj v bistvu kar nekak ti treningi, ja, meni se je zvečil, se pravi FTP, ne, in na podlagi FTP-ja so se spremenili pol tudi treningi, a ne. Vedno težji so, ne. Jaz sem na začetku v bistvu veliko lažji prišla na te visoke vate, ker so zdaj moji visoki vati, a ne. Zdaj težji pridem. Ni več tega napredka, kakor sem takrat hitro prišla, ne. Zdaj pač sem, ne vem, že kar nekaj časa na istem, ne, pa mi vsakič ni mi nič kaj dosti lažji, saj meni se ne zdi, ne. Ja. Treningi v bistvu so samo še bolj, ti si boljša, ampak treningi so pa bolj naporni. Tako, ker se sam viša, ne, skozi. A imam v tem še kaj za povedati? Se pravi, zimski pripravi, Jaz bi ljudem tako lahko povedala, da tisti, ki do zdaj niso trenirala, ne, recimo nikoli nič, pa bi imeli neko željo, da imajo željo po treningu, je zdaj idealen čas, da zdaj to začnejo. Ne, da bi začeli, jaz sem bila recimo s februarjem, jaz sem bila glih na zadnji meji, ko sem ujela, ne. Pol poznam punco, ki je šla z aprilom v te treninge in je bilo valjda ful grozen, mučno, ker je 3 mesece imela, glih tako je začela, ne, s temi conami 2 in to in se 3 mesece ni mogla voziti z nami, ni mogla iti v našo družbo, ni mogla nikamor v bistvu iti, ne. In ko si že enkrat aprila, ko je odzunaj vreme, pa sonce, pa ne vem kaj, ti pa še vedno tam malo bolj na trenažerju, zato ker se določen trening lažje na trenažerju tudi naredi, a ne. In ali pa odzunaj ga voziš sam, ne, ker ga ne moreš v skupini voziti, je potem to teži. In je sigurno zdajle to idealen čas, da se zdajle začnejo ljudje, ali pa vsaj z januarjem, potem res treninge delati. Pa ta zima je ta treningi za moč, vaje za moč, to se skozi poudarja, to bi jaz tudi poudarila, glih zaradi tega, ker sem dosti prebrala, koliko imajo kolesarji težave s kostno gostoto, a ne, in tudi mi smo zdaj že kar nekaj časa, jaz kolesaram dobrih 10 let, če gledam Mirsa, da kolesar 30 let in biti toliko velik na kolesu, a ne, enostavno je treba tudi na temu delati, a ne. Pa pol jasno malo prehrani paziti, kaj se je, zaradi tega, da ne bomo kripli pri 50-ih. Ja, se to sem glih hotel poudariti, ker sem pozabil v prvih 2 videih, se pravi, vaje za kor, vaje za moč, nujno delati zdaj v tem času se je, v bistvu mislim, da Pogačar je na enem od intervjujev še celo rekel, da jih dela tudi v sezoni, ne ima enkrat na teden, kakorkoli. Ja, rekel je, da bi si jih želel tudi delati več, kakor ne, ampak da nima časa. Tako da to, predvsem vaje za kor, se pravi, to je za ta trebušen del, so zelo v redu za vse, ki smo cele dneve v pisarni, na stolu, že tako si kriplast tam, pa greš še na kolo, ki sploh ni dober za spodnji del hrbta, in se lahko po kolesu skoraj ne da rabiš enega, da te dol iz kolesa da. Plus še takrat, ko si čist na konc z močmi, če imaš močen kor, če imaš močne trebušne, boš mogoče lahko dal kakšen procent več od sebe, takrat, ko je najtežji. Tako da to bi vsem pač svetoval, da probate začeti delati. Boste videli zelo hitro, v bistvu že v prvi sezoni se bo videl ta napredek, da takrat, ko gre na polno, da ste mogoče še pripravljeni en skok narediti, kakorkoli, tako da pač to je nekaj, kar bi jaz svetoval, tega ne rabite veliko delati, če se vzame pol ure, 2-krat na teden je že zelo veliko. To je glih prav. Ja. To je glih prav, 2-krat na teden po pol ure, jaz tudi zdaj to delam, sicer sem tudi že delala med sezono, no. Glih, med sezono sem sicer glih točno to največ lahko za trebušne,
noge mi nekako niti ni sedel, ni mi pasal, ker sem bila toliko velik na nogah, da mi res ni pasal za noge delati, ampak trebušnake jih delam. Na koncu sem se jih navadila, sem skoraj že kar vsak dan trebušnake, mi je bilo že res ampak res sem trebušnaki, 3 sete, konc in gremo naprej. To je mogoče 10 minut, niti ne pol ure. Ampak to sem sam res zaradi tega, ker sem res videla, da mi ful pomaga, ne samo na kolesu, ampak tudi tako. In hrbet, dobro, malo tudi za hrbet delam vaje. No, tako da, če nimate idej, kakšne vaje delati, smo dali tudi, mi smo že naredili 1-2 videa s temi vajami, samo pišite CORE v search na naš YouTube kanalu. Pa mislim, da boste prišli do 30 različnih vaj. Lansko let ali 2 let nazaj smo dali ta 2 videa ven, tako da evo, to si lahko pogledate, pa si pa naredite, kar veste in znate. Meni pa za kolo mi je mogoče najbolj delati krožno, se pravi, da se da rečemo, da 8 vaj, pa se jih dela na polno minuto, 30 sekund delaš, 30 sekund pauze in greš 8 minut, imaš 2 minute pauze, spet 8 minut, 2 minute pauze in to, če ponoviš 4krat, si na unih 30 minutah in verjemite meni, da ko te prvič naredili, boste rabili imeti 5 do 10 dni pauze, ker vas bo pač vse toliko bolelo, pa od muskelfibra, da ne boste mogli pač takoj naslednji spet. Če me 30 sekund preveč zadelate, delite pa samo 20 sekund. Pač vsak mesec boste boljš. Na koncu mislim, da jaz največ, ko sem prišel, je bilo tam 35 sekund delo, 25 sekund pauze. Ja, to je to. Tako da, evo, na svet za vse v off-season. Zdaj pa gremo midva na TDF. Ja. Jaz, če sem čist fair, jaz sem si pogledal, predvsem sem poslušal nekaj podcastov, tako da sem videl približen, kje so trase, pa me popravil, če sem kaj narobe si zapomnil. Vem, da po večini je letošen tur je samo v Franciji, samo 2 etapi sta znotraj Francije, pa so pa vse ostale so pa ali na severu ali pa na jugu Francije. Pa mečkano v Alpah. Ja, no, ok. Sam po večini je zgoren del, spoden del pa sredini sta 2. Tako da tisti, ki želite iti gledati, bo mogoče Petra vam kaj več povedala, ker je bila zdaj že tokrat v Franciji, jaz sem se sam enkrat čez Francijo čez avtom vozil, tako da bom težko kaj svetoval. Je tudi kar nekaj teh glavnih klancev, ki tisti, ki še niste bili, jih je fajn iti odpeljati, tako da jaz, če bom leto šel v Francijo, ki imam plan, vem, da bom šel na dopust za neki cajta in se bo pač to odpeljal. Tako da danes sva rekla, da bova šla čez, kjeri so mogoče te klanci, kaj je fajn iti, kam gresta tudi vidva za naslednje let, tako da mogoče dam kar te besede, boš ti kaj več povedala. Ja, jaz sem si tudi malo to pogledala, tako da leto štarta vse skupaj na severu, Francije, kjer bodo te prve šprinterske etape in bo v bistvu do 10. etape se nam nič prav nekaj strašnega dogajalo. Tako da sicer mi je to malo spet čuden, zato ker je potem toliko temperan tur, da si predstavljam, da bodo na koncu šprinterji šli domov. In mi je malo to smešen, da ne pustijo več teh šprinterjev, da to malo ne razporedijo. No. To mi ni čist logičen. Pa so rekli, da bo kao to zdaj nekaj se spremenili, pa se očitno letos še bolj. Vse so vrgli čist na začetek. Mislim, jaz to, kar sem prejle poslušal, zdaj ne vem, koliko je res. Je, se pravi, zadnja je, pol je pa v zadnjem tednu je samo ena etapa, ki je lahko šprinterska, mislim, da je v torek ali v sredo. No, se pravim, da je vse v začetek noter fokusiran in jaz mislim, da to bo na koncu res zadnji teden šprinterjev več ne bojo šli dam, ker je pol vmes so Pireneji, Pireneji so že brutalni, imaš jasno ta famozni Tourmalet vost, kar pač brez tega itak tur mislim, da ne gre v Pirenejih. Potem je ta Hautacam, s tem, da ima že prej 2 prelaza, pa je pol cilj gor na Hautacamu. In to jaz sem si že kar dosti malo pogledala, no, glih zaradi tega, ker sva se hotela zmeniti, kam bi šla to pogledati, kam bi šla gledati tur drug let.
čeprav sva že tako zdaj tokrat res bila v Franciji in sva glih zato rekla, da ne vem, če nama je še sploh vse to je zagledati, pa toliko džumbusa, pa toliko časa ti vzame. In sva se odločila, da v Alpe letos ne greva, ker sva že Alpe toliko prekolesarila, vse te prelaze in vse te hribe, da Alp ne bi več. Definitivno jaz mislim, da bo največ Slovencev oziroma da je najbolj spektakularno je gledati, če so Pireneji, jasno, ker so daleč, je Mont Ventoux. To je, midva sva gledala na Mont Ventoux že tur, se pravi takrat, ko je Van Aert zmagal, se pravi 3-4 leta nazaj. In je bilo noro tam gor gledati, res, to je epsko in tudi ta Provansa, če se tja postaviš za par dni, da greš kolesar, tam ti ne bo žal to Provanso prekolesariš, sicer edina etapa, ki jo lahko gledaš, tam je zdaj Mont Ventoux, a ne letos, ampak tako za kolesarjenje, da si vzameš prej kakšen dan, pa pol še kakšen dan, je noro, res take trase, soteske, vse lahko vidiš, ni da ni. Tudi sivka cveti takrat, no, ker se midva na turu in je bilo vijoličana, ne. Tako da, no, ampak mi da sva se odločila, da greva v Pireneje, ker sva rekla, če zdaj ne, potem vprašanje kdaj, ker je res toliko daleč vožnja. Z avtom, greva z avtom, definitivno ne s kakšnimi avioni, ker kakorkoli narediš, greš z avionom, moraš v Pireneje, ne moreš z avionom priti, mogla bi rentati, glavnem ne greva z avtom. In bova šla, ker v Pirenejih so pa 3 etape zelo na kupu in jih lahko gledaš vse 3. In kronometer je ta gorski, kjer je 11 kilometrov, tako da to sicer še ne vem, koliko nisem gledala, kje točno bo se lahko kaj postavila za gledati, ampak to je namen je gledati tudi ta kronometer, pa jasno na Hautacam gledati cilj gor. Na Tourmalet bi šla pa sam pogledati, ker je Tourmalet prvi klanc v tej etapi in v bistvu bo šla jih sam gor pozdraviti, ker bojo potem se oni še kar dolg časa vozili. Tako da to je nekako tisto, kar bo šla midva gledati. Kar se pa tiče za jed gledati zanimiv, je sigurno zadnji teden, ki bo v bistvu vse v Alpah. In čeprav napovedujejo, da se bo razplet naredil že na temu kronometru gorskem, ker je toliko težek, da bodo res prišle ogromne razlike, lahko, čeprav je samo 11 kilometrov, ampak velike razlike se bojo lahko naredile v času, v časovni razliki, da bodo toliko velike prišle, da se jih ne bo več dal potem ujeti tistega, ki bo prvi. Tako da bojo verjetno veliko vsi delali na tem kronometru, je pa potem jasno tam spet ta loza gor famozna, kjer je Pogačar imel tako res težave, a ne, in ampak se jasno, to je pač bil slučajen tak moment, vsi vemo, kako je to na kolesu, tudi to sezono, kako je bil on pripravljen zaradi zloma roke in vsega, bil v zelo podobni koži, kot je bil mogoče Vingegaard to sezono. Tako da jaz skozi pravijo, da Pogačar, sem to že stokrat pravila, da ne more ponoviti sezone, a ne, take, ki je imel letos. To so tudi že mi se pogovarjala, a ne, da jaz še vedno pravim, da je lahko, ker če bo tako dober, razen če se mu ne vem kaj zgodi, ampak načeloma mislim pa, da mu zaenkrat težko kdo to bi preprečil. Ja. Jaz se sicer ne strinjam. Jaz pač še kar tako, no, jaz sem pač kle tak, pa ne optimist, ampak ne vem, tako se mi zdi. Tako da ja, se pravimo Alpe, pa definitivno, če se tam postaviš, si pa lahko 5 dni, a ne, in kolesariš in še zraven tur gledaš, tako da nimaš kaj faliti, pa najbližje je še vse, če tako gledaš nekje, kar se tiče vožnje, a ne vem, 600-700 kilometrov vožnje. Tako da Pirenejev je skoraj en dan, ne? 1500 kilometrov. Ja, to bo šlo v 2 dneh. Ne bo šlo v enem dnevu, to sva že naredila plan. Okay. Tako da tudi že malo sem gledala, kje bova prvi postanek naredila, do tja bo šla kar v Montpellier, tako da še malo pogledati. Veš kaj mi še povej, kako pa je v Franciji za avtodom oziroma za te, ki spijo v avtu, če imaš kakšen kombi, pa kaj, moraš prav na določenih conah, ali lahko kjerkoli hočeš? Ne, so cone. Zdaj jasno obstajajo neki te tudi vodiči, sem že videla teh divjih kempov, kjer lahko
kempiraš, pa te ne preganjajo. Vse to je ena cel vodič obstaja za celo Evropo. Ampak drugače načeloma se kempira v kempih, izjema so pa te turi, a ne. Se pravi, ko prideš ti na tur in če se tam postaviš po teh trasah, te noben ne preganja, lahko tam stojiš en dan, 2 dni prej, in tam se noben te ne preganja. Je pa res, da nimaš ničesar, ne, to so res za kemper. Nimaš stranišča, nimaš tušov, nimaš nič, moraš imeti to pač v kemperju, a ne, da si res s kemperjem, ne s kombijem, tako kot midva hodva, ne. Sicer v Pireneje sva se odločila, saj za enkrat, kakor kaže, bo še najverjetneje itak v apartma, ne boš v kempu, ker imajo Pireneji zelo nestanovitno vreme in je zdaj v kempu biti, pa potem pakirati, nejasno, spakirati se moraš, če si se odločil, da tretji dan greš, pa da se prestaviš nekam, ne moraš zdaj tam 3 dni čakati, da v nehu daš pa, da zadoš ti lahko spakiral in moraš pakirati pol v nekem dežju, ne. Ker, in tako da najverjetneje, da bova šla pač tam v Pireneje, kar v apartmaje, no. Ova pa 2 lokacije šla, tako da bo te osrednje Pireneje zvozila, pa zahodne Pireneje. Dobar. To po moje kar zabavno. Ja, mislim, da letos ne vem, če bomo imela kaj družbe zraven, zdaj smo imela 2 leti kar, a ne, prvo let nas je bilo malo manj, lani nas je bilo 18, ampak pač mislim, da drug let pa ne verjamem, da se bodo vsi kar odločili za tako potno, ker tudi 14 dni časa minimalno si moraš vzeti za to, tako da ja, bi pa rada prišla midva za zadnji teden tura nazaj v Ljubljano, zato da ga kle gledamo, da kle naredimo zaključek. Ker lani smo bili kar malo žalostni, ko smo sedeli potem zadnji ta dan, v bistvu, mislim zadnji dan, ko je on bil v Ljubljani na sprejemu Pogačar, mi smo pa vsi tam sedeli v enih hribih in gledali, ne. Ampak ne samo zaradi, pač dobro, se nikjer ne piše, da bo on zmagal, ampak načeloma še vedno upamo, da bo, ne. Evo, se to si dala idealno popotnico, ko imam jaz danes vprašanje. Zdaj pa boš igrala hudičevega advokata pri drugih 3, pa boš povedala, kakšni so razlogi, da bi lahko zmagal, se pravi, Remko, Vingegaard, Rogla, pa na koncu pač Pogačar, ok, si že rekla, ker pač misliš, da je najboljši, se pravi, zdaj za druge 3. Kje vidiš, da bi ga lahko premagali, oziroma če sploh vidiš, kaj bi se lahko zgodilo? Zdaj bom pač želehne, tako kot sem rekel, hudičev advokat, ne, pa bom rekla, da je ta zelo dobra izjava je bila Rogliča, ki je rekel, da kako premagati Pogačarja, ne, da greš na tisto dirko, kjer Pogačarja ni, ne. Se pravi, da oni lahko zmagajo, za moje pojme, tudi če se njemu nekaj zgodi, se pravi Pogačarju, kar bi bilo najslabše, ne. Zdaj to se mu lahko zgodi pred turom, lahko se mu zgodi nekaj med turom, tako da zdaj dobro, Vingegaard, to tako vidim predvsem Remkota, da Remko bi edini na ta način pač mogoče lahko zmagal, ampak pa Remko tudi bi se mogoče še Vingegaardu pa kaj zgoditi najprej, pa še mogoče tudi Rogliču. Zdaj Roglič je tako, kar se tiče, jaz itak za njega navijam, pa držim vedno pesti, da mu rata, in tukaj zdaj tudi jaz mislim, da on Remkota še vedno lahko prehiti z neko pametno vožnjo. Vingegaarda zelo dobro pozna, mislim, vsaj pozna neki njegov stil, pa vse skupaj, mogoče je to njemu prednost, da bi pa, se pravim, Pogačarja Pogija nekako nažgal na turu, si pa ne vidim pač, ne, da bi glih, tukaj je pač potem sam še Vingegaard je pa tist, ki pa ga glih tako pač on ga pa lahko na kakšnih klancih, a ne, sploh te strmi klanci, dolgi klanci, kjer smo že videli, ne, da je pač Vingegaard dober, da bi mu tam spet lahko dal kakšno razliko, a ne, naredil. Je pa pač ja, pa še Pogačar, da ima kakšen malo slabši dan mogoče, ali pa da ni pazljiv, pa da ni pazljiva ekipa, bi pa din tako, no. Ok. Komentirajte spodaj, če se strinjate s Petro, da vidimo še vaše komentarje, ker me prav zanima, kje pač gledalci mislite, da Pogačar naslednje let lahko zgubi, oziroma če je sploh možnost, da vidite, da pač lahko zgubi. Ja.
Jaz imam Kaj pa ti vidiš? Kako pa ti vidiš? No, da še ti povej, no. Mislim, za Remkota bom tako rekel, jaz Remkota ne vidim, če je kdorkoli od unih treh, da Remko lahko zmaga Grand Tour v naslednjih 2 letih, ker se mi zdi, da še pač ni na tem nivoju, kakor so ostali trije. Kar se tiče Rogliča, je tako, da si nekako želim, da bi dubu. Vprašanje pa je, če je pripravljen toliko žrtvovati. Ker kle mislim, da če pogledaš te 3 kolesarje, ne, se pravi Roglo, Pogačarja pa Vingegaarda, je Roglič tako deluje dosti širši, kakor sta pa unedva. Se pravi pomeni, da ima ene par kil več, ki jih mora v klanc gor voziti, kar če bi pač vem, najbrž se da to zgubiti, če je Pogačar zgubil v enem letu kar nekaj kilogramov za tur, pač lahko tudi Rogla in pol se pač te vati na kilo kar hiter dobijo. Spremenijo, ja. Vingegaard mislim, da tukaj nima prav velik kil za zgubiti, ker je že tam, on je letos po moje bolj imel problem zaradi treninga, ker če se spomnim, kronometer, ki ga je odpeljal, tam so bili vati na kilo taki, da pač so bili nenormalni, s tem, da je že Pogačar imel hude in mislim, da Vingegaard pač zdajle, če bi šel stav, bi me težko prepričal, da bi na Pogačarja stavil glede na traso, ki je za naslednji let na turu. Bi prej rekel, da bo pač je bolj pisana Vingegaardu na kožano, tako bom rekel. Ja, to se tako tudi naredila. Ne, pa tudi ekipa se mi zdi, da je boljša za prvih 10-14 dni tura od Vingegaarda, kakor je od Pogačarja. Pogačar ima boljš te zaklance, so boljš pripravljeni, to je samo v primeru, da jih pač vsi pridejo čez, vsi izvozijo. Ja, se pravi, če pa Vingegaard, če pa močnejši, ne, pa skoč, pač noben od njih ne bo mogel. No, sej pri vseh je jasno pomemben, kakšna bo ekipa zraven. Pa tur je, če tako gledaš, šele julija, ne, in do julija se marsikaj zgodi. Isto lahko pri Pogačarjevi ekipi, se pravi z sotekmovalci, a ne. Tako da to zdaj le ugibamo, a ne? Zdaj pač gledamo sam posameznika, če gledaš. Mislim, jaz edino, kar bi rad, je, da so naslednje leto vsi zdravi, da se vsi pripravijo tako, kot vejo in znajo, da so in vsi pol, tam. da so vsi tam. Ja. In to je to. Pol bomo pač videli res, to je sicer iluzija, ker redko je, da se to zgodi. Tudi letos je bilo že par takih stvari, ki se niso nikoli govorile v medijih, pa smo dobili pač določene informacije, da ali so bili skozi bolani, ali je veš, in ti se že mi dva veva. Če si ti bolan, pa moraš iti trenirati, veš, da ne boš nikoli tako dobro treniral. In če si pa bolan skoraj da ne 3 mesece skup, pač ne boš nikoli tako dobro imajo mogoče tudi smolo te, ki imajo otroke majhne, ne, tukaj ni to sam Roglič, je tudi Vingegaard in sigurno otroci ti prevlečejo cel kapenih viroz in vsega in ti ne moreš jasno gledati na tur pa našteti vse viroze, ki si jih imel prej, ker je brez veze. Tako da jaz upam, vem, da ni lahko, ampak upam, da se bojo žrtvovali, da vidimo res en boj tak nor, zato ker ekipe mislim, da imajo za določen segment etap, mislim, da ima Pogačar skoraj da najslabšo ekipo, tudi če so na papirju pač ful močni, ne, se mi zdi, da so in od Sudala, in od Rogliča, in od Vingegaarda. Ja, oni so definitivno za te ravninske, a ne, variante, ravninske, za te šprinterske, ampak saj tam se ponovadi vsaj te 4 ne bodo grebali za neki ne vem kaj, se gre za gre se to, da pridejo vsi česa. Ja, pa tale, glih danes sem poslušal, ne vem na kjermu podcastu, da ta na Von Tu, a ne, da je da tam okrog, da ful piha. Da je trasa do Ventuja, da je ena izmed, pač, ki so to jo prav označili. To je čist, bo ali pa ne bo veter, zaradi tega, midva sta bila na Mont Ventuju v 3 dneh, 2-krat, pa ni bilo niti sapce vetra. Ne, govorim 150 kilometrov do Ventuja. Je itak prej ravno, pa je pa sam ta Ventuja. Ne bo, ne vemo, sam, če se pa te e-čeloni naredijo, ne, je pa... to se da marsikaj narediti, jasno. Ja, no, tako da, jaz kar sam hočem je, da so vsi zdravi, pridejo na tur, ka pol mislim, da bo ful bolj zanimiv. Bi pa dal kle, pač, če bi že rangeru, bi dal pač Vingegaard, se mi zdi, da
ki je pripravljen, da je zmožen največ vatov na kilo na strn dolg klanc narediti in to je pač, jaz bi rajši videl, da Pogačar dobi, še rajš bi pa, mogoče bi pa rajš videl, da bi se naše dva tolkla, pa da bi Vingegaard odpadel in da bi se Pogačar pa Roglič in da Rogliču rata pač prideti pripravljen tako brez nekih poškodb, brez vsega in da res vidimo pač, kaj je pol, to bi jaz pač najrajš videl. Remko da pa nekako ne vem, ker ne vidim ga še, da bo na turu ta najboljši. Sicer se je zelo spremenil že od lani, tako da... Ne pa sej, itak je dober, pač olimpijske kaj je naredil. Se kle ne moreš reči, da ni, ampak... Pa tudi pokazuje letošnji tur, da zdrži, 3 tedne, da ni on po 3 tednih, da kar umre po 14 dneh, tako kot so eni. Sam se mi zdi, da je dost večji pritisk takrat, ko si ti enkrat prvi, pa ko moraš vse napade, a veš, kakor takrat, ko si tretji, pa moraš sam tretjo mesto, pač, tako da kle je res kar nekaj. Zato pa je rumena majica, da jo lovijo. Da mi povej, mogoče še eno vprašanje za naslednjo sezono UCI dal ven, da nobena od ekip ne sme imeti bajeda čez cel let, da ne smejo imeti barv, ki so večinoma v barvah vodilnih. Se pravi, ni več belih majic, ni več rumenih majic, ni več roza majic, ni več zelenih majic. Aha, se pravi, da ekipa ne sme imeti v taki barvi dresa. Tako da Jumbo Visma ne sme imeti več toliko rumenih. Kaj se ti s tem zdi? Ne vem, butast. Sej toliko ni bil nobeden. Mogoče mi je bilo najtežje slediti do zdaj, je bil problem teli EF na Giru, kde so bili, ampak ne letos, mislim, da je bilo to lansko sezono, en Giro je bil tak, ki so bili zelo, da si res iskal roza majico. Pa mislim, da je bilo to se pravi lani, takrat, ko je Roglič zmagal, se mi zdi, da smo to tako težko ga iskali, kdo je tisti, ki je roza majica. Drugač pa se mi zdi to pač neumen, čeprav dober, Tudi zelene, tale Keren so dobro, če so tako sam na Vuelti bili, so tudi taki zeleni, zelo, mogoče, če si res zelo izrazito, da je res v redu, da ni, da ti vidiš tiste majice, kje so, ker se v končni fazi to je majica drugačna, da se jo lovi tisto majico, da si pozoren na njo, tako da recimo Jumbo Visma se mi pa ni zdaj nikoli, zdaj več ne, že zadnje 2-3 leta toliko rumen, da ga ne bi videl. So bili. Vse so imeli za tur, so imeli skozi za tur, imajo pa itak vsi večinoma neki drugačne drese. Pa letos na turu, še eno vprašanje imam, letos na turu ni ne grevla, ni ne kock, ni ekipanega kronometra, ki ga zdaj že kar neki let ni. Boš kaj pogrešala to eno etapo, ki je bila vedno težko pričakovana, ali se ti zdi prav, da ni tega? Jaz sem kle malo bolj meni je v bistvu všeč, če je cestno kolesarstvo, meni ti popestrijo, vsi koliko popestrijo, ampak po drugi strani se pa to kreskira na na takih dirkah, tudi paci recimo na Makedamu pa na Grevlu, vsi vemo, da je še hujši padec, in tudi na kockah biti in tudi, da ni to za mene glih kocke, so ena taka stvar, ki je preveč vse od sreče odvisna, boš ti spelu ali ne uspelu, a ti v guma počla, ti ne v guma počla, tako da meni osebno je to všeč, verjamem pa, da nekdo, ki ima pa rad akcijo, pa ne vem, ali pa ki je mogoče tudi sam voz greval, da mu pa to ni. Ampak meni osebno je to všeč, ker meni so bile to najbolj stresne etape meni za gledati. Koliko šele unim revčkom za voziti. Ne, pa sej, jaz se isto strinjam, je pa res, da dodajo ta nek čar, ki za gledalca je pač še si pol prilepljen na zaslon 140 km in pač gledaš, tako ka se mi zdi, da je tudi prav, da so kakšne etape, ki se zaključijo s spustom v cilj, zato ker pač je, nevarnost je pač tam, sam načeloma je pa to tudi del športa, in more biti pač ta raznolikost, kakšni le so malo boljši v spustu in kolesarstvo je vse, je sklop vsega, koliko imaš ti tehničnega znanja, koliko si dober na spustu, koliko si dober v klanc gor, koliko si dober na kronometer. Se pravim, ampak to vse
pač zato pa je pravim cestno, a ne, pa imaš grevel kolesarstvo, imaš cestno kolesarstvo, imaš gorsko kolesarstvo in vsem tem, vsak ima svoje dirko, vsak ima svoje, ne. Vsi kot da ni snimil. Ne, se snema, sam zdaj je ugasnil računalnik. Sploh lahko nehava. Ja. Evo, vsi smo že več kot 50 minut. Hvala, ker ste gledali. Petra, hvala tebi, ker si prišla. Upam, da bo kaj zanimiv, pa pokomentirajte naju, no, da veva, sva kaj za kaj ali sva sam nakladala. Mislim, nakladala ziher, ne? Petra je zdaj tudi za kaj, a ne? Zdaj, ker šla 17 km. Ja, da še to je res, ne. Živite do naslednji, če hočete testirati kakšen kolo, če hočete bročes testirati. Skratka, vse se da dobiti na test, pa pridite sprobati kakšno čelado, očala, to jesensko z spomladansko kolekcijo, zdaj le oranž znižan, tako da, to je to, uživite na kolesu, do naslednjič. Čau! Čau!